čarutka je zginila in je ni več. A ste jo mogoče kaj videli? Ne. No, pa poglejmo, če je za tem rokavom. Je za tem rokavom? Ne. Kaj pa za levim rokavom? Ne. Kaj pa za desnim rokavom? Ne. Kaj pa za levim rokavom? Tudi ne. No, pa mi zdaj pa vam povedal, kje je rdeča rutka. Rdeča rutka sploh ni izginila, je postala nevidna in sedaj plava tudi nekje okrog moje glave. Poglejmo, kje je ta nevidna rdeča rutka. Poglejte jo. Moja nevidna rdeča rutka. Evo vidite. Seveda ne, ker je nevidna. Sedaj začaramo tako, da bo zopet postala vidna. Pozorno je, poglejte. Nam je takole počasi nazaj v zeleno. Ja, potem potrese malo čarobnega praška, vsi skupaj zelo na glas izrečemo čarobne besede. Čila, čara, kokus, pokus. In poglejmo, če je uspela prva čarovnija. Je, poglejte, tale moja rdeča rutka je zopet postala vidna. Takole, hvala lepa. In če bo dale slučajno kakšna čarovnija všeč, pa lahko tudi zaproska. Da veste, mi prepovedamo. Takole, hvala. Dobro večer, moje ime je Jani, sem čarodejnik, profesionalno se ukvarjam s čarovnijami že skoraj celo življenje, nekaj 30 let, plus moje otroštvo, ne. Največ nastopam za otroke, za otroške prireditve, otroške rojstnodneve, po šolih, po vrtcih, imam tudi nekaj tematskih predstav, eko čarovnije, prva šolska ura, ura čaranje in tako dalje in tako dalje. Zdravim čarovne besede, čira, čara, kokus, pokus, ne boste zveli, kaj se je zgodilo, so tu zdaj ena, dva, tri črne pike, in če zopet zamahnem iz roko, zrečem čarovne besede, čira, čara, kokus, pokus, so na drugi strani ena, pet, tri, štiri, pet, tri, šest črne pike. Pa mi nekaj povejte, a to črnijo mogoče med vami že kdo pozna? A? Ne, pa kde razložimo, ko se to naredimo? Tako črnijo potrebujete belo karto, na katero na eno stran narišete dve črni piki in na drugo stran, kaj pravite, koliko? Šest. Pet črnih pik. Ste pripravljeni? Torej takole, pogledajte, eno črno piko takole skrijem in vprašam, koliko črnih pik je na tej strani? Ena, ja. Obrnem takole okrog in vprašam gledalce, koliko črnih pik je pa na tej strani? Štiri, tako je. Pa zopet takole obrnem in vprašam, koliko črnih pik je pa na tej strani? Dve. A ste vi pozabili, da ste jaz pravi čarodej? To so zares tri črne pike. Pa zopet takole obrnem in vprašam, koliko črnih pik je pa na tej strani? Šest. Tako je, šest črnih pik, seveda. Koliko črnih pik je bilo na tej strani? Tri. In na drugi? Šest. Ne. Ves čas je bilo osem črnih pik, tako lepa. Lepa na pauza moje črne pike. Lepa. Meni je bilo super, organizacija je bila odlična. Tudi sokec imate zelo dober tale domač. Tudi otroci so bili zelo živahni, zelo veliko sodelovanja, tudi s čarobnimi besedami so pomagali, kajti brez otrok vprašanje, če bi kakšna čarovnija sploh uspela. 3 plus 3 plus 3 je enako www.magicjani.si ali pa www.čarovnik-jani.si. Čira čara, hokus pokus, abrakadabra, simsalabim. In ne pozabite čarobnih besed, hvala lepa, prosim in oprosti.